Danes v Pomurskem dnevniku. Dosmrtna kazen za trojni umor. Aktualno stanje okužb. Kakovost zraka v mestni občini Murska Sobota. Obnova lokalne ceste. Vreme. Jutri bo oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Okrožno sodišče na Ptuju je včeraj za trojni umor, ki ga je lani na Božič v Gereči vasi zagrešil Silvo Drevenšek, izreklo dosmrtno zaporno kazen. Obtoženi je najprej umoril svojo nekdanjo partnerko, nato pa še pred očmi svojega 4-letnega sina, njena starša. Silvo Drevenšek med izrekom sodbe ni kazal posebnih čustev. Ko mu je sodnik za trojni umor in zanemarjanje mladoletne osebe prisodil enotno kazen do smrtni zapor, je le za nekaj trenutkov zaprl oči. 30 let zapora za vsako kazen, 4 leta zapora zaradi ravnanja z otrokom, klientom malim in pa seveda enotna kazen vremenem steku do smrtni zapor. Sodišče je presodilo, da je Drevenšek zločin storil iz koristoljubja, maščevanja in sovraštva. Pred sodiščem so se zbrali tudi prijatelji oškodovanca. Nad njimi pa ni bil navdušen sodnik, ki je izpostavil, da njihovi protesti niso vplivali na končno odločitev sodišča. Jaz bi gospodu sodniku odgovoril, da ni bil naš namen doben pritisk na sodišče. Mi vemo, da so se oni sami odločali, ampak mi smo prišli s tem podpret Miho, ker je naš prijatelj nič druga in zdaj smo videli, da pravna država je in srečni smo. To je prva izrečena dosmrtna zaporna kazen v Sloveniji, odkar je bila leta 2008 uzakonjena. Tukaj sem ocenila, da so pač podane take okoliščine, da bi bil izrek takšne kazni utemeljen in upravičen, da bi bil dosežen namen kaznovanja. Kljub izrečeni dosmrtni zaporni kazni bi lahko bil obtožen in pogojno izpuščen po 25 letih zapora. A se oškodovančev odvetnik Daniel Planinšec pogojnega izpusta ne boji. Teoretično je marsikaj, teoretično, ampak praktično je bil obsojen na dosmrtno zaporno kazen. Sodba Ptujskega okrožnega sodišča še ni pravomočna in očitno se bo do sodišča s to zadevo še ukvarjala, saj je Drevenškov odvetnik že napovedal pritožbo. Menim namreč, da niso bili, da v obravnavanem primeru niso podani tisti kvalifikatorni elementi nad samim kaznivim dejanjem umora, ki bi opravičevali ta izrek takšne kazni. Poleg dosmrtnega zapora je sodišče Drevenšku naložilo tudi stroške sodnega postopka. Vse do pravomočnosti in nastopa prestajanja zaporne kazni pa ostaja za zapahi, saj mu je sodišče danes podaljšalo pripor. Na novinarski konferenci posvečeni COVID-19 je sodelovala vodja svetovalne skupine na Ministrstvu za zdravje Mateja Logar. Izpostavila je, da med prazniki ne sme priti do poslabšanja epidemiološke situacije. V Sloveniji so včeraj 6. decembra opravili 5471 PCR testiranj na koronavirus in potrdili 1950 novih okužb. Številke v populaciji imajo ugoden trend, kar se tiče zmanjševanja števila okužb. Vendar ta trend je ugoden samo, kar se tiče populacije. Morda delno, kar se tiče sprejemov v bolnišnice, niti najmanj pa še ni ugoden v intenzivnih enotah. Logarjeva je na včerajšnji vladni novinarski konferenci opozorila, da je kljub počasnemu izboljševanju trendov okužb epidemiološka situacija v Sloveniji še vedno ena najslabših v Evropi. Super bo, če se bodo te trendi padanja številk okužb v splošni populaciji nadaljevali. Kakorkoli pa pogledamo, da bi zaradi sproščanja, zaradi decembrskih aktivnosti prišlo do ponovnega poslabšanja situacije, potem pa smo tukaj zdravstveni delavci pravzaprav tisti, ki vam moramo povedati, da v takšnih pogojih ne bomo mogli več zagotavljati resnično optimalne oskrbe za vse, ki bi potrebovali zdravljenje v intenzivnih enotah. Spregovorila je tudi o vladnem odloku, po katerem je z izjemo pečenega kostanja prepovedano ponujanje hrane in pijače na stojnicah v času božičnega dogajanja. Kostan praviloma jemo in hodimo zraven in grdo mečemo potem luščine po tleh.
Tako da tukaj je način popolnoma drugačen kot pri kuhanem vinu, kjer se ponavadi ustavimo pri stojnici in vino ponavadi spijemo stoje pri mizi in kot sem že rekla, tam se potem nabere kar večji grozd ljudi. Seveda pa vina ne moremo piti z masko, tako da smo potem brez maske na razdalji, ki je krepko manjša od metra in pol. Logar je prav tako pozvala k uporabi mask, ki so še vedno zelo učinkovito orodje za boj proti epidemiji. Če ni mogoče ohranjati meter in pol varnostne razdalje, je uporaba maske potrebna tudi na prostem. Ste že kdaj preverili, kako onesnažen je zrak v vaši okolici? No, mestna občina Murska Sobota ima kar 3 merilne postaje, ki merijo prašne delce v zraku. Preverili smo, kako se zauzemajo za še boljšo kakovost zraka. Prašni delci nam povedo, kakšna je kakovost zraka. Delci lahko tudi negativno vplivajo na zdravje ljudi, saj so tako majhni, da jih s prostim očesom ne vidimo. Prav tako jih naše nosnice ne uspejo prečistiti. Prašni delci oziroma PM10 delci, kot jim večkrat tudi rečemo, so izredno majhni, trdni ali kapljevinasti delci. So izredno majhni, tako da jih s prostim očesom ne zaznamo. Izvorno so lahko naravnega izvora, to je recimo primer vulkanski pepel ali pa dim pri gozdnih požarih. Kakovost zraka v mestni občini Murska Sobota merijo s pomočjo merilnih naprav. Na območju mestne občine Murska Sobota imamo kar 3 merilne naprave. 2 delujeta v okviru državne merilne mreže, s katero upravlja Agencija Republike Slovenije za okolje. Ena je tukaj za nami, ob Cankarjevi ulici v mestu Murska Sobota, potem pa je še ena v Rakičanu. Tretja merilna naprava je pa bila vzpostavljena v enem evropskem projektu in pa meri prašne delce na vstopu v mesto Murska Sobota. Podatki, ki jih merilne naprave zaznajo, so javno dostopni na spletni strani Agencije Republike Slovenije za okolje ali mestne občine Murska Sobota. Velik vpliv na kakovost zraka pa imajo tudi kurilne naprave. Po podatkih Ministrstva za okolje in prostor je več kot polovica teh delojočih malih kurilnih naprav neustrezni, ki so starejše, stare so več kot 20 let in te zagotovo več ne ustrezajo današnjim okoljskim standardom. Poleg tega je potrebno tudi kurilne naprave čistiti in pa uporabljati pravo kvaliteto lesne biomase. Ta proces gorenja pa potem seveda vpliva na emisije prašnih delcev v zrak, na izkoristek male kurilne naprave in konec koncev to pomeni tudi večji strošek ogrevanja v kolju, ker pač ne ravnamo s to napravo pravilno. Velik vpliv na porabo kurjave pa imajo tudi energetske sanacije stavb. Za nami je primer dobre prakse, kjer so objekti povprečno porabljali 23 tisoč litrov kurilnega olja. Z pravilnimi ukrepami energetske sanacije, predvsem na fasadnem nivoju, je s pomočjo ekosklada objekt sedaj 80% manj potraten. Sanacijo stanovalci predvsem veliko prihranijo, v tem primeru kar 80%. In kaj je pri fasadah pomembno? Potrebno je preveriti ustreznost glede požarne zasnove, požarne varnosti, tako da materiali seveda temu imajo različne lastnosti. O tem se lahko pogovarjamo še tudi okoli oblikovnega faktorja. Oblikovni faktor nam pove, kako je objekt potraten. V sklopu tega Ekosklad ponuja tudi finančne vzpodbude. Ekosklad nam nudi najmanj 20, pa vse do 100% subvencije in tudi ugodnega ekokredita. Občina Murska Sobota pa izvaja tudi ukrepe na področju trajnostne mobilnosti. Na področju trajnostne mobilnosti izvajamo ukrepe, ki so povezani z širitvijo sistema mestnega prevoza. To pomeni, da skladno z potrebami in pobudami prebivalstva dodajamo nova postajališča k mreži Sobočanca. Prav tako pa skladno vsako leto širimo sistem souporabe koles, to je soboški biciklen. Pa težimo tudi k temu načinu preurejanja prostora, da je to urejeno na celovit način, kjer so površine za kolesarje in pešce širše in tako prilagojene tudi njihovim potrebam. Ob tem naj še poudarimo, da v mestni občini Murska Sobota deluje tudi sistem souporabe električnih vozil Avant to go. Župan mestne občine Murska Sobota Aleksander Jevšek in član uprave podjetja Pomgrad Boris Sapač sta podpisala gradbeno pogodbo za obnovo lokalne ceste na relaciji Nemčevci-Markišavci-Polana. V sklopu tretje faze obnove je predvidena obnova in razširitev lokalne ceste Markišavci-Polana na odseku od mosta čez potok Grubo do naselja, torej do križišča s cesto Polana-Gorica.
Skupna dolžina prenove je 1100 metrov. Vrednost investicije znaša dobrih 338 tisoč evrov. Dela naj bi se začela izvajati že v mesecu decembru, vse pa je odvisno od vremenskih razmer. Rok izvedbe je predvidoma do junija 2022. Ste na lovu za hišo, stanovanjem ali poslovnim prostorom? Več informacij o aktualnih sodnih dražbah v Pomurju in druge zanimive novice pa lahko najdete na sobotainfo.com. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme nas čaka jutri. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 2 stopinji Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili 0 stopinj, v Lendavi in Murski Soboti 2, v Radencih pa 1 stopinjo Celzija. Jutri se bo po jasnem in ponekod meglenem jutru čez dan od zahoda pooblačilo. Popoldne bodo v zahodni polovici Slovenije že manjše padavine, ki se bodo zvečer ukrepile in razširile na vso državo. Po nižinah bo večinoma snežilo. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 10 do minus 4 stopinje, najvišje dnevne od minus 2 do 4 stopinje Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru okoli minus 5, dnevne pa od 4 do 5 stopinj Celzija. V četrtek bo večinoma oblačno, občasno bo še snežilo, na Primorskem deževalo. V petek bo pretežno oblačno in večinoma suho. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 4 do 1 stopinje, čez dan pa od 3 do 4 stopinje Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem Pomurskem dnevniku. Več informacij pa najdete na naši spletni strani www.tv.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.